Čau, folk. Evo, nov teden, nova epizoda na Žogakastu. Današnja tema pa je 5 years from now. Zdaj, to vam še ne pove nič, ne, kaj se bomo danes debatirali. Debatiramo naše stališče, se pravi, vsak ima tri trditve. Te trditve pove, obrazloži, zakaj misel, kaj se bo zgodilo to v petih letih. Upamo, da se bo razvila debata iz tega. Se pravi, a ne, recimo, pove, Barcelona ne bo zmagala v naslednjih petih letih Lige prvakov. To je, na primer, ena trditev. In Paul bo povedal, zakaj je tako misel in mi bomo ga napadali, sicer ne fizično, verbalno, verbalno verjetno. tako da upam, da nekako razumete point tega današnjega videa. Seveda, vi tudi napišite vaše predikcije, kaj mislite, ali pa tri predikcije, tako kot imamo mi, kaj mislite, da se bo zgodil v naslednjih petih letih v nogometu. Gremo kar, no, v bistvu vas bom prvo vprašal, kako ste, da se malo sprostimo, malo spet združimo med sabo. Ja, sem super. Ti je enako, jaz sem tudi v redu. Isto. No, upam, da bomo tudi po debati super, a ne, lahko otvoriš epizodo s prvo trditvijo. Ok. Prvi moj statement je, da bo Arteta sekan. Okay. Moj reasoning, letos smo bojo pogodbo podaljšali, to je mislim, da že potrjeno, ampak mislim, da to sezono ne bojo nič zmagali in potem je tu že 6 let brez praktično nobenih dosežkov in mislim, da se pritisk potem začne nabirati in potem v roku 2-3 let je potem sekan. In potem podpišeš koga? Ja, to mene ne briga. Ja, ampak kaj boš, Arteta boš sekal, zakaj? Alonso ta. Čabi Alonso ne briže nikoli k nam. Mm-hmm. Zakaj ne? Ker tako bomo z Realom zmenjeno, zakaj bo on zdaj k nam hoda? Ja. Arteta je edini, sve si to pri Chelsea vidio, da če odpustiš nekaj trenera, pol prije XY trener, ko je tako je Mareska. Ko bo ja, zdaj pa kak je edini, če nič ni zmogel? Kaj je pa ni boljšega trenera trenutno na marketu, zato pa tu je ostaja. Kako ne? Viš, koliko je trenerov, tudi novih, mlajših, tako kot je Arteta bil enkrat, je tudi bil nula, pa je prišel, pa je naredil neko ime za sebe, ampak Arsenal zdaj postaja neki klub, kjer ti moraš zmagati, ni več dovolj, da imaš ti, ne vem, neki progression, vsako leto ni dovolj, da imaš lepi stil igre, treba je zmagati in pač v nekem času mora klub menjati trenera za tisti naslednji nivo, ko dejansko potem dosežeš nekaj. Se pravi, ti misliš, da Arteta ni... ni narejen za ta nivo, ja, kar se ga pričakuje. Arteta je neki progress coach, ki pač postavi temelje, super temelje postavil z dokaj nizkim budžetom, ampak potem, da Arsenal postane neka vele sila evropska, pa mislim, da bomo ga videti. Ja, če lahko jaz za svoj statement povem, ne? Moj tretji statement. Ne, čakaj, ne še boje. Ja, ker se navezuje na to, kaj on rekel. No, malo, glede Artete. Jaz sem kot svoj statement napisal, da bo Mikel Arteta po 5 letih zapustil Arsenal z večjim legacijem kot Jurgen Klopp. Tako se malo zanavezuje. Čekaj, bomo prišli do tega. Ampak, a ti, se pravi, ti bi pol podpisal v bistvu enega drugega trenerja, ki je recimo bolj proven, da osvaja kaj, lovorike ali kaj? Ja, zdaj ne vemo, kaj bo takrat, ne, kaj bo čez par let, ampak... Ne vem, Arteta, mislim, da bi imel dovolj časa, da bi vsaj nekaj zmagal. Tisti FA Cup v prvem letu, ko sploh ni njegova ekipa, to nič ni strenero. Ja, pa ga zmagal, ne njegova ekipa. Zdaj, če bi se mi fokusali na FA Cup, na Carabao Cup, to ti joke pokale bi jih tudi dobili. 100%. Ja. Samo na kaj se pa fokusati? Na ligo? Na ligo, pa ne, dobimo ja, kaj. Ja. Vse pa še bomo, imaš časa. Kaj pol ti igraš zdaj 5 let, se fokusaš na ligo, pa je, nikoli ne zmagaš. Kdaj je pol tista meja, ko rečeš, ok, mogoče ne deluje. Nekaj treba menjati. Ja, pri Arteti je to res, da on sal fokus na ligo, pa da mu je za pokale brez veze, ampak meni zdi, če bi on zdaj, imamo neki squad dev, taki, da bi lahko konkurirali še v pokalih, pa če gremo letos realno, en striker nam manjka, pa lahko konkuriramo, meni se zdi, ligi prvakov, pa v pokalih. Meni se zdi, to boljšega trenera trenutno na marketu, ko Arteta navim. Še pa zdaj pa ne za angliško ligo. Tebi se zdi, da po 5 letih, ja, po 5 letih betlanja z Cityom, ko je ena najboljših ekip vseh časov, pa en najboljših trener vseh časov. Betlanje. Ja. Vsak se betla s Cityom.
Mi se betlamo close. Ena pika ni. Dve sezone. Ena pika. Vse pa letos je nova sezona. No in zdaj, če na to sezono nič ne zmagate, kaj je problem? Ja, ok, gremo še enkrat. Ne, še enkrat. A ti bi mu dajel, mislim, kdaj bi ti rekel, da je konc? Ker jaz ja, kaj razumem, je da reče, kaj je tvoja meja? Men gre tudi na živce, trener pride, ne vem, gradi 5 let in kaj, zdaj mu boš kar dajel čas, če jo. Ne osvojim. Ja, ampak 10 let mi gradimo, pozitivno, mi nam gradimo. Da bi zdaj, tako te ten hak, eno leto, imel na en toliko točko, pa pade za 20, pa zdaj spet mogoče plus 10 imel kot takrat. Arteti se vidi, da ima tudi linear progression. Da hodi gor, ne? Da ne ostane, nekaj fluktuira. Ja, fluctuate, vem, kaj hočeš reči, ja. Ampak da hodi lepo gor, 89 spek, naslednje leto, ne vem. Sam zdaj se, ampak zdaj že 2 leti je že 112. No, kaj pa, če zdaj ni to sezono nima toliko pik, pa grete dol, pa ni več progressiona vsak leto. Če ima toto sezono, če ima toto sezono manj pik, eno leto še mu dam, samo ne bo. Ne, ne, manj pik, ne verujem. Yes, da bote vi imeli tudi več kot 90. Tako sem napisal, večji legi še imel kot Jurgen Klopp. Jurgen Klopp ima eno ligo proko, pa da meni govoril, sekaj tega. Zgr ni nič. Ej, ej, ej. Kdo je te toti? Kdo je toti? Kdo je toti? Kaj tu nek pijan sport je zistile, no. Se upravičujemo. No, se upravičujemo. Nismo mogli jih v najbolj varni sosejski torej. Ja, tako, polk kjer letava, ja. Prosim? Ne, dej, čaki, a se lahko skončite. Jaz, ne vem, jaz se nekako strinjam, da pač po enem času ga moraš še... Možda je cran, če ne osvije. Pa mislim, zdaj se pa počas pričakuje, ne? A veš, drugo mesto ni dovolj, ne? Ja, saj pri Wengere... Realno, tukaj pa se najbolj ne bi smeli ciljati na to. Recimo, če gledamo Wengere, pri Wengere enkrat slabšo ekipo, pa edini profi delo na transfer marketu je bil vsako leto četrti, pa tu je ljudem ni bilo dovolj. Smo dali no, stran, pa že slabše. To je Arsenal v cilj, da je zdaj z minimalnim budžetom dobi top 4. Ali je, da se zmaga liga. Letoš... Ajde, če letos res, reč, ne se v marketu nič dogajalo, ne? Se meni zdi, če daš naslednje leto Artetu, rečeš, zdaj pa zami si igralce, kjer hočeš, zapravi, koliko denara češ, tako so tudi za Klopa rekli, pa je tudi lahko zapravil, pa je tudi lahko dobil, koga je hotel, ne? Pa če takrat ne zmaga, te pa začneš gledati okolj. So vseeno, ni trenera za trenutno, ki bi bil boljši. To pa razumem, na transfer marketu res ni, mislim, ne vem, ni nekih proven trenerja, to se strinjam, ja, ampak... ne vem, jaz sem bil vedno tako nekak zagovornik, da vsaj te veliki klubi, ok, je ena sezona, res se ti lahko nesreč, pa recimo menjaš, probaš rebuildat, ampak 5 let, da rebuildaš, ne vem, če si Arsenal, če si United, če si Chelsea, to je preveč časa, iskreno, za tak nivo, mislim, za tak klub, ne? Veš, kaj hočem to je tudi za recency bias, nekaj, da smo pač navani, da trenerje mogoče pol leta, 2 leti, 3 leta, 4 leta, včasih so pa trenerje bili po 15 let v klubu, ja, pa 15 res, let nekaj pomen, bildo, ne? Zato, ker se zahteva pri teh klubih, a veš, konstanten uspeh. Mi če, ne vem, mi smo naprimer 2014 z Ancelotijem osvojili Ligo prvakov, 10. 2015 nismo nič osvojili, je pač zaradi poškodb, pa tako, in je bil second takoj, a ne? Pa meni ni bilo prav to, ampak tako je, ne vem, pač pričakovanje so take in sploh pri teh klubih se mi zdi, da... Ne vem, ja. Mare, kaj ti misliš? Si, ja, veš, ti si bil bolj tih med... Ja, jaz sem bil tih, nisem, kar sta se one dva kar je bilo malo ogna med njima, ampak jaz se strinjam, 5 let je že kar dolg cajta, zato da pač nima teh lih mikrofon, pokala za pokazati. Pokala za pokazati oziroma kaj Carabao Cup ali FA Cup. Ja, FA Cup, pa ne, community shield. Pa shield. shield krstna si zjebala. To ni pač dovolj, da pokažeš za nekega trenerja, ki ga zdaj vsi gledajo kot wow neki. Pač kmal bo cajt, da bo šel, če ne bo nič naredil. Iz naslednjih, ne vem, 3 sezon bo pa že konc. Mogel biti. Ja, ampak zdaj, če gledamo Premier League trenera, jaz bi rekel, da so Pep boljši od njega. Emerija, eni govorijo, so Emerija bil pri nas, pa ni naredil pol... Ja, ok, sem se to lahko rečel, zato ker ste bili drugi dvakrat zdaj zapored. Ja. To je zdaj ni glih težko reči, da je on drugo najboljši trener, če trenira drugo najboljšo ekipo v Angliji dvakrat v zadnjih 2 letih. Ampak zdaj rečemo, da bo naslednji let, kaj, United drugi na mestu, pa bo še rekel, da bo Ten Hag drugi najboljši v Angliji. Prv. Ni šans. Ten Hag ima 2 pokala. To ne moreš pri Ten Hagu isto. On je že dosegal svoje. On ima zdaj še 10 let
Fora je, ja, pač... Pohaj si. A veš, Arteta ni nič dosegel še. Res, pač, tudi v, takoj, ko je prišel v Ligo prvako, res ni nič pokazal. Praktično, nič, pač. Kdaj, je prišli smo. Ajde, do Bayerna. Bunker proti Bayernu. Je pa to je za proti Bayernu. Bayern je ekipa, ko vsako leto igra v Ligi prvako. Sam realno ste bili, pa tudi tle so, mislim, velik se govorili, da jih bote zmagali, ne? Ja, pa, če so bili tako, mislim, da so bili to, da, no, na stavnicah, so bili celo Arsenal tretji, ja, da zmagajo celo ligo. Jaz sem umiril od smeha, ko sem to videl. Jaz sem pač Arsenal... Ampak Bayern je letos bil obupen. Ja, Bayern je tudi vsak leto v Ligi prvako, pa njihovi igralci že igral skozi tam nosiš, robi zdaj v prvič v takem položaju. Na sem je tako prijel, ne bo isto, 100%. No, to bi rad videl, ja, kako bo zdaj ta Liga prvako, oziroma ta sezona. Kaj te vsako leto nekaj izgovorov. Ja, pač vsakič so zdaj izgovori, ja, ne, dvakrat zapored ste bili drugi in če boste letos spet, ne, drugi ali pa tretji, pač pa ni več izgovorov. Polzi je pač že se rabi začeti pogovor o temu, da se začenja menjati trenerja. Se bodo novi treneri na marketu, vsako leto se sekajo novi treneri, ne vem, se vidiš Tuhla, Kamenec čez klube, pa kdo je še menil v zadnji sezoni. Tuhla bi ti rekel, da bi boljši trener kot Arteta. Ja, kaj pa je Arteta osvojil? Tuhl ima vsaj Ligo prvako, da lahko govori z njim. Ja, realno. Ona Liga prvako je. Ja, Liga prvako je kar in to s Chelseom, takrat, ker niso bili niti blizu favoriti za Ligo prvako. Pa ti imaš vedeti, to je Chelsea, da preden so dobili od Abramoviča, tudi Keke je, tu je bilo kaj, nula so bili. Se tu je rabili koliko let, da je on vsako leto dal svoj naravno v klub, da so lahko sploh prišli. Lej, sem zdaj govorimo o trenerju, pač ne zdaj o nekem denarju pa to, ka pač se je on lahko zapravljal, ne, sem ne toliko veliko, pa tudi Chelsea takrat ni zapravljal, ne vem kakšne pare, ko so oni osvojili, pač zdaj 2021, ko so zmagali. Pa ne smeš pozabiti, kdo je zadel gol, veš Havertz. Ja, se pa bo leto oni se gojili. Dej, gremo kar, mislim, po moje ne bomo bili nikoli soglasni. Sam povej, tako, zdaj bom vsaj ga vprašal, se strinjaš s to trditvijo od Aneja, mislim, trditvijo, predikcijo ali kaj, ne, ne, mare? Jaz se strinjam, ja, pač, da bo kmalo. Če ne bom pokazal nizga, res Silverware-a, za resenga, se pač bi mogel zgoditi to. Ti ne vidiš tega, Anže? Ne, niti podrazno. Prvi, ker nam mislim, da bo ostal Trofiles, drugo kot drugo, ker... Dej tako govor samo v mikrofon, le. Ne vem, ne vem boljšega izbire. Ok, jaz tudi mislim, če ne bo Arsenal nič osvojil, ja, drugače pa seveda, če bo, ne vem, zmagoval Premier Lige, pa to ga ne boš sekal, ne. Napišite tudi v komentarje, no, kaj vi mislite. Mare, gremo kar naprej. Res, ja. Kaj je tvoj statement za naslednjih 5 let? Torej pač, ta je malo, bi znala biti malo basic, ampak se mi zdi, da bi se lahko to vsi strinjali glede Španije, da bodo svetovno prvenstvo osvojili. Pač, kar so oni pokazali zdajle v tem letu in to s svojo mlado ekipo, potem še na olimpijskih, a ne, da znajo zmagati in z mladimi in pol s člansko ekipo, da pač to bi, oni bi znali zdajle dominirati neki cajt, ampak zato, ker je samo naslednjih 5 let, ne moram kaj naprej napovedovati za Španijo, a ne. Zato bom napovedal samo za svetovno prvenstvo. Pa lahko še Euro, če hočeš. Ja, se res še Euro sedaj, ja, no, pa še, to sem hotel. Se pravi, misliš, da bo imel res tako dominacijo, ali kaj? Znal bi imeti res, zaradi olimpijskih, ki so pač tako bili dobri, tudi med olimpijskimi bi znali. Dobro, sam na olimpijskih ne igrajo. Ja, ja, to sem jaz, to jih je. Ja, ampak so mladinske, pač mladinske ekipe, ne. Zdaj, ajde, pustimo te svetovne igralce, ki so po 23, ampak pol pa pač vidiš te akademijske igralce, ki bi znali biti pač prihodnost države oziroma klubov, se vidiš te Barcelonine igralce, ki so prišli v ekipo, pa so kar imeli v redu sezono lansko leto. Kdo? Pau Cubarsi. Je imel v redu, ja, glej, koliko je star on? Ne 16 vem, od 17. Mislim, olimpijske, jaz to nikoli ne bi dajal. Mislim, ne bi štel nekomu, kaj je tako res, ampak pač... Ker to je mladinsko tekmovanje. Ja, sej pa sem... Pa Slovenija tudi ni bilo na olimpijskih, ne, čisto. Sem za naslednjih 5 let, a ne, pač ti poved, da pač bi znal, kakšen je res zelo dobro no, se ja, razvid. No, ja, itak, da se znajo, tako a ne, je. Tako, pač in pa bi lahko sam še nadgradil svoj ekipo, ki je že res bila zelo dobra v tem Eurotu, a ne. Torej, pač se zdaj bo samo odvisen, kako bodo se Francija nazaj pobrali na noge, čeprav pač se ima še druge države, ko so v redu, sam ne vem, zdaj v Južni Ameriki, Argentina se stara, pa Brazilija pa zdaj res ni v dobri situaciji, oziroma pač se zna se pobrati nazaj, sam pač to bomo pa še videli. Ja, mislim, jaz se
Jaz se strinjam, da je pač Španija trenutno v dobrem momentu, a ne, na krilih teh vseh zmag. Ampak ne vem, mislim, kaj ti misliš, Anže? Ja, meni se zdi to malo še predaleč stran, da bi jaz nekaj... Sej je, ja, zvon, ampak... Ampak če bi mogel reči, bi rekel, da ne Španija. Ne, ne, ne težko ne, je. Ne svetovnega, pa ne evropskega. Ja. Sem zdi, da bi predal neki Franciji. Ko ja. Francija zdaj vseeno. No. Olimpijski igre pa sploh ne igljajo, ker edini igralec, kaj se je v zgodovini trudil, zato je bil Neymar. Zdaj pa tu je res, ja, res, res. Če zdaj gledaš tu na olimpijskih, tu je Francija poslala do ekipo, pa še to mogoče ne. Če je lahko zdi do ekipi, vprašanje. Pa je bil vseeno tam. Ja. Pa je dobro igral. Kar je žalostno, no. A ni Mateta. Ja, pa lahko zdi, tu je bil. Mateta je bil. Pa ni bil Olisej še, ali? Ja, pa lahko zdi. Lahko zdi je bil kapetan. Ja. Ne vem, mislim, ti, a ne? Mislim, lahko rečemo, da bo verjetno ena izmed favoritov, oziroma nekih, ki se pač tekmujejo za to svetovno, ampak mislim, da so oni imeli tako dobro evropsko, da so mogoče zdaj že malo preveč napihnjeni, no? Mislim, tako, da bi lahko zdaj že kar rekel, da bo naslednjo svetovno zmagali. Tu je še vseeno pač Francija. Težko je napovedati to. Ja, to sej, je fora. Sej razumem, ja. Skoz ampak... 2 in 4 leta se toliko spremeni. Ja. Še posebej jaz Španije želani ne bi, iskreno nisem videl, da bi tako šli pač v evropskem, da bi tako dominirali. Ja, sej to glih, ja. In pač pol sem zdaj pa, kaj so to pokazali s temi igravci mladimi, ne vem res pač, so mi pol presenetili, ampak vse se spremenja, še posebej v reprezentančnem nogometu še vse. Ful, velik, pač velika neznanka je pač reprezentančni nogomet, ja, nikoli ne je, veš. Je. Pa si... en igralec ti manjka, pa lahko že cela ekipa upropade. Yep. Ja, mislim, ne vem, jaz za Španijo tudi nisem pričakoval, da bo imel tak uspeh zdaj, ampak mislim, ne vem, jaz bi rekel tudi, da jih ne vidim. Mislim, če pa zmagajo še svetovno, pa pol še, sploh če evropsko še enkrat, res težko vidim, da bojo ponovili to. Že, ne vem, taka ekipa mi je bila tudi zdaj, da... Mi je bilo čudno, da so oni zmagali, res. Mislim, Morata je prva špica, Kukurelja na beku, kaj je sicer sploh super igro, pa tako, ampak... ne, tako, nisem, taka ekipa mi je ful, ne vem, tako, solidna, pač solidna, ampak očitno so bili res povezani, dobro so delovali, da so zmagali ta Euro, ampak za svetovno pa res ne vem, no, mislim. Ja, se imajo par starejših igralcev. Mislim, Laporte ni ja, več Laporte, mlad, pa je bil zelo dober. Ja. Pa, koliko je Unai Simon star? Ni tudi več. Ne, je dober, te bojo še, vsi, po moje kor bo še, ne, razen če se bo ja. Carvajal pokazal. A ja, uf, ja. Vse Carvajal je kar. Ja, je bil ključen, ja. Ne vem, mislim, po moje bojo obdržal skoraj celo ekipo za Euro. Mislim, sploh te Jamal pa Niko, ne, ampak. Ja, čuden. Ker sta bila glavna, ampak ne vem, no, mislim. Jaz bi, se pravi, smo 3-1, recimo, da se nekako ne strinjamo. Ne? Jo. Tvoja beseda, ajde. Moja trdita je, da tako Endrik kot pa Lamine Yamal ne bosta dosegla pričakovanj, ki so postavljene za njo. Ok. Kaj pri tem mislim je, da se mi zdi, da sta ona dva preveč hajpana, kako se govori o njemu. Nazaj pravim, da bo ona dva slaba igralca daleč od tega, ampak mislim, da nikoli ne bo prišla njega world class naziva. Pa pri tem še mislim, da nočem, da se to resniči, ampak me zdi, pri Yamalu je eno poškodbo strano tega, da ima isti trajektori kot Ansu Fati. Zdaj pri Endriku, ne vem, lahko ti ima voče boljše, pa veš, zdaj se je, to sem jaz napisal, predn se je on začel totalno budaliti na spletu, pa predn je imel tudi disaster class na pre-season. A dober, pa si, mislim... Pre-season. Ja, mislim, nima to... Prvo bi te vprašal, sem prišli do tega, ampak kaj world class, mislim, kaj bi ti nikoli ne klasificiral? Enem letu top 10 pa top 20 igralcev. Se pravi, sploh ne zlata žoga, ampak sam top 10, recimo, top 10, da je... Ne. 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 Oba? Doben od njo. Ampak ju rangiraš približno isto, ali... Mislim, ne, Yamal je dosti več, ampak se mi zdi, da on je kao neki barca, prodigy, oni... bi naj bil, Endrik zdaj kao neki Real Prodigy, ja. Kao neki Messi pa R9, ampak ne o ta nikoli, ne niti blizu tega. Tega. Ne. Ti, a nej? Ne vem, meni pri takih igralcih je tak za mene neka skrb, ker so skoraj prehitro, predobri. In
to ponavadi pol pomeni, da tisti čisti ceiling ponavadi ne doseže, ker je, ne vem, pol že star 20 na primer, pa tako kot Pedri in podobno, ima že toliko minut v nogah, da pač tak mlado telo ni navajeno na take napore, tak hitro, zato bi mogoče, zato lahko vidim z neke strani, ampak to za world class, to se ne strinjam. Mislim, da bo ta oba. Oba? Ja. Tudi Hendrik? Ja. Vsaj. Okay. Zdaj pa kaj, če za Jamina, ne vem, neki cilj biti kao drugi mesi, to je drugo. To so pač... Tega ne bo. Pravljica. To je pravljica, ja. Mm-hmm. Ja, meni se zdi, da so te primerjave vedno pač prisiljene, ja, veš, mm-hmm. Posebi v Barceloni, tam pečat, ki ga je Messi pustil, ne, zdaj hočejo vedno najdeti nezga novega Messija, Ansu Fati, ker takrat dobil desetko, pa pač ja, se mi zdi, da bi znal se zgubiti isto, pač Jamalu, če bi se slučajno poškodval, da se pač isto mu zgodi se, veš, kako so te poškodbe, se te znajo pač čisto ničot. Pol Hendrik, iskreno, jaz pač nisem videl skoraj nič o njemu, pač res men se ne zdi nič posebnega do zdaj še, pač bomo videli, kako bo v Realu, sem kakršne, pač kakršne ima Reala, ne, pričakovanja, mislim, to je zelo težko, da jih bo dočakal tako, če imajo igralce, kot so Rodrigo, Vinicius, pa Bellingham, vsi v eni ekipi, tako v napadu, kaj bo pa naredil pa še en... Mbappé. Oh, pa še Mbappé. Ta glavnega bo zelo. Ja, sploh si nočem razmišljati o tej ekipi več, zato ker to pa je sam preveč. Ne vem, kaj bo naredil z Hendrikom, iskreno sploh, in jaz mislim, da bo on šel kar zelo hiter izven Reala. Jaz, ja, mislim, lahko se zgodi, da bo šel na loan hiter, ne, pa že pol ne bo nič iz njega. Po drugi strani je pa iskreno v men pa Realu dober, da te igralci, ki so toliko mladi, recimo, kot je Hendrik zdaj, ali pa, ne vem, Guler, pa tako, ne rabijo začenjati, a ne? Oni lahko igrajo, ne vem, eno tekmo začnejo, pol jih štiri tekme iz klopce pridejo, pri Barceloni je pa največji problem, res je, to je velik problem, da te mladi pač skozi igrajo konstantno. Težko je, mislim, se vidiš na Pedriju, se vidiš na Gaviju, ki se je poškodoval, Ansu Fati, to je prevelik pritisk, kar takoj ga kuje v zvezde pri 16-ih, ki pride iz, ne vem, v igro pa zabije v en gol pa tako. Mislim, oni bi ga kar začenjali že na vseh tekmah. To za mladega, ne vem, kako je prav to, a ne? Hendrik ima dobre mentorje, na primer, ne? Mislim, lahko se veliko nauči od teh, s katerimi bo igral, ne? Jaz sicer tudi drugač ne vidim nobenega hajpa o njemu, ne, tako. Mislim, pač ne vidim ta hajp, to hočem reči. Bi rekel mogoče celo prej, da bi Jamal dosegel ta pričakovanja oziroma pač, da bi bil eden izmed boljših na svetu. Sploh, seveda, na Euro je dober igral, ampak po drugi strani pa res je ta faktor preutrujenosti nekak, sploh pri Barceloni se mi zdi, da se bo, mislim, vse fajn, da človek igra, ampak sploh za mlado telo je v redu tudi, če pač ima malo tudi počitka, ne vem, da ima kakšnega nad sabo, da mu pove, da mu malo svetuje. Jaz mislim, da tega v Barceloni ni, vsaj trenutno. Včasih verjetno je bilo, ne, ker so bili Messi, Xavi in Iniesta, pa tako, zdaj pa je kar že vse na njihovih plečih, ne vem, no, meni se tako zdi. Ja, boljše je bilo, da bi on bil neki second choice nekom igralcu, ne, pa da ima nekoga, ko se mu lahko vzgleduje, ne, pa da se zdaj starejši igralci od njega sedijo, ja. Pa on igra, ne. Ker pri Realu vseeno, če si ti Hendrik pa priješ tja, pa ti, ne vem, Mbappé svetuje, pa ti Mbappé gledaš, kak igra, se to ime zdi, ker pozna potem, ne, da imaš tega nekega role modela ali pa vzornika, ja, ki bi ti lahko potem pomagal pri poti, no. Meni se tudi zdi to, da ima tle Hendrik malo večjo prednost, ampak po drugi strani, sploh ne vem, kako ne je, če se strinjam, če se ne strinjam, jaz upam, da bo pač obema nekak uspel doseči to, kar si bote zaslužila, ne. Bomo videli na koncu, kaj bo to. To je v bistvu napoved bolj za celo kariero, ne, za naslednjih 5 let, ne. Ja. Ampak tudi čez 5 let se bo že videlo, da to ne gre nikomor. se prav, recimo, za naslednjih 5 let, misliš, da bo ta šla iz Reala in Barce oba? Ne bo ta šla iz Reala, ampak meni zdi, da čez 5 let se pa lahko začnelo obdobje, ko vidijo, mogoče oni pravi choice,
to je kakaj laun. Tako fati. U Brighton. Isti trajektori. Isti. Aha, misliš, da bo šel po, yeah, po isti poti. Pa Endrik je taki stoki, mali, hiter napadalec, ko je mogoče včasih bilo to nekaj bolj iskano. Zdaj se mi zdi, da ne vem, da ga bojo pojedli že v španski ligi. Ma ne vem, čeprav zdaj ima kar rad folk, da ne vem, se ne igra nekak klasična devetka. Ne vem. Jo, klasična devetka izumira. Ja, res. Mm. To se tudi meni zdi. Ne vem, vsaj te Cavani in pa tako. Levo. Ja. Ja, možno. Bomo videli, no. To je prediction, no, lahko se ja, to je. To je čist drugo smer, ampak mislim, da ne. Ok. Komentar še vi napišite, kaj si mislite. Evo, zdaj pa še moj prvi take je, da pač v naslednjih petih letih 100% garantiram, Barcelona ne bo osvojila Lige prvakov, 100 milijon procentno. Mislim, upam, da se vsi strinjate tle z mano. Sem hotel dati La Ligo, ampak zna se zgoditi, da nam bo kdaj spodrsela, ampak jaz mislim, da so druge ekipe, ne vem, vsaj jaz ne čutim tega projekta, ki ga dela Barcelona. Niso mi nič posebenega. Že v svoji ligi imajo eno ekipo, ki je pač iskreno trenutno za desetletje dobra s to ekipo, ki jo ima. Ne? In že tukaj je velik vprašaj, pa še na drugi strani imaš pa še seveda te iz Premier lige, pa Bayern, pa tako, ne vem, in vedno delajo težave, tako da jaz močno dvomim, da v naslednjih petih letih Barcelona osvoji Ligo prvakov, tudi lahko rečem, v naslednjih desetih je res ne vidim, tako, dolg časa bo te rabil čakati do naslednje Lige prvakov, to je moja napoved, iskreno. Pa to je, ker bi vi bili tak dobri, ali ker bojo oni preslabi? Veš, kaj mislim? Ja, vem, kaj hočeš reči. Oboje. Okay. Oboje. Ne vem, mislim, ne vidim tega, kaj delajo tam. Men na kupi, ki jih dela, niso... Mislim, to se strinjam. Jaz bi isto to rekel, to spoh to njihov projekt, ampak ne mogoče iz tega, ker bi vi zdaj vsako leto bili favoriti, ampak ker pač oni nimajo. Ja, mislim, vse ne sam mi, ampak pravim tudi, da za ostale ekipe, ja. Da se mi zdi, da so... močnejše oziroma boje vsaj v naslednjih petih letih. Ne vem. Tako jaz mislim. Jaz se strinjam popolno, pa jaz ne bo sploh nič govoril. Ja. Sam, če bo pa Real zmagal 4 lig prvakov v naslednjih petih letih, bo zaključil z nogometom. Ja. Ko bom znoril. To se bo pa prav. Kaj? To je tale ekipa, ki je sestavljena. Sploh ne morem govoriti noč o Barceloni, zato ko pa res se mi ne zdi realistično jo gledati spoh karkolo osvojiti, kaj še le Ligo prvakov. Ni šans, to pa ja, pač... Mislim, dobro, se liga, se zda, kaj zgoditi, ampak... Kaj misliš, ja. Da prej Ligo zmaga kot Ligo prvakov? 100%. Ja, ker mi kdaj, mislim... Da se vam ne da. Ja, kada... Ne vem, pa... Ne se Real ima taka leta, jako... Ker... Res, ker ne moramo zmagati lige. Na neke motivacije najde. Ja. Ja, pa nekako tudi v Španiji se klube ne vse poznajo, pač in je lažje nekako zmagati. A druge zmagati. Pač Španija, pač poznajo španske klube, ne pa v Evropi, je pač malo bolj nepredvidljivo, pa je zato težje tudi zmagati. Ne? Ja. Vsaki ligi, po moje, najdeš 2-3 klube, ki so trenutno boljši od Barce. Ja. To je vprašanje. To pa ja, itak. 5 let, ne vem. Hansi Flick je dober trener, ampak meni zdi, da bo enih 5 let bo robil. Ja. Za to ekipok sprav. Saj, pa da oni malo odrastajo, to ti. Kako? Pa da tu i mladi igralci malo odrastajo. Pa finančno se robil neka leta. Se glavna stvar se mi zdi, da za vse je finančno, da se rabijo pobrati prvo. Ja, prvo. To pa prvo. Brez tega pač sploh ne moramo govoriti o Barceloni kot klubu, zato ker pač oni ne morejo nič, ne morejo kupovati igralcev praktično nobenega. Sploh ne vem, kako so Olmo. Če so za Olmo, to odli 10 evro na leto, 10 milijonov na leto, za naslednjih 6 let, ne daja. Pa lajci rekel, da to ni normalno. Res? A ja, v installmentih. Ja. A so dar pol 60? Ne vem, pol so nekako spremenili to, ampak ni tako stalo. Ampak sem prebral tudi, da ga neki ne morejo registrirati. Zdaj, lahko da je to res, lahko da ni, ne vem, mislim. A pol bi rekel, da ima Atletico boljši projekt? Ja, jaz sem stavljih o to reči. Ne vem, mislim, vsejen jaz vidim, da Barca bo v naslednjih petih letih verjetno končala večkrat pred Atletikom, ker vsejen Atletico, moraš pač... Tudi glede klub se gre, ne? Barca je vsem večji klub kot Atletico. Jaz, tudi če ima Atletico take igra, ne vem, kako bojo zdaj
če spremenili filozofijo kluba ali kaj, ki podpisujejo take. Čeprav Gallagher je prozen. Gallagher je, ja. Je njihov, ampak Alvarez pa tako. Ampak mogoče pa... Se tudi Alvarez, pa moje. Nista to slabe, ali co? Ne, ja. V Premier League nista bila slabe. Zelo dobro, so podpisali se mi z njimi. Sam 90 je uno preveč. Ja, to je to. Ampak tako meča njihov identity. Alvarez? Jo. A ne? Ja ne vem, oni so bili tako grit and grind, da niso. Ja, vse to so, vse Argentinci ja, se to je. Ja. Pač zdi se mi, da tudi pri njih vse pač narediš, ne? Tudi če si špica boš delal vse, podajal pač strelo pa se vrača v obrambo, to pa itak v njih obramba. Se je Alvarez, ja ne, pač imel je Haaland zraven, torej je vedel, da rab tudi podajati več, pa ne samo pač biti kao čista špica. Mislim, zdaj bo na njemu pričakovan, da jih, čeprav ne, vse so podpisali še Sorlota iz Villareala, pa tako, ja. Tako da mislim, da da vse ne vem, če bo že prvo sezono prevzel tako, da bo jih mogel dve zabiti, da zmagajo ligo, ampak ne vem, imajo po mojem v redu projekt, ampak zdaj smo malo zašli iz te teme. gremo kar naprej. Drugi prediction. Ja, moj drugi prediction je, da Tottenham Hotspurs zmagajo trofejo. Kako trofejo? Trofejo. Trofejo se pravi, zdaj trofeje, več je trofej. Kar koli. Ne pre-season. Ok. Ampak recimo ta evropejske, ali pa Ligo, ali pa FA Cup. Ker tisti Carabao je, to je hec. Se pravi, FA Cup, Liga, ja. Evropa. Ampak, kar koli v Evropi, ja. Se pravi, konference tudi, ki igrajo XY. Pa ne bojo v konferenčni, ampak... O, ja, to je dober tek, če misliš konferenčno še po... Ne, konferenčno, ne. Ok, se pravi, te ja. Štiri. Ja, nekaj od tega bo okay, zmagali. Ok, zakaj si prepričan o to? Všeč mi je njihov projekt, všeč mi so mi njihovi igralci in pa mislim, da je Ange to veliki faktor, ki pač, da se konča ta njihova loserska mentaliteta. In mislim, da je vprašanje časa, ker tak dovolj dobri so, samo to pač njihova mentaliteta oziroma ta neki imidž, ki ga imajo, jih nazaj drži, ampak to se bo po moje vsekakor spremenilo v roku 2 let. Ok. Ne vem, mislim, jaz ne vidim, da bi bili v naslednjih petih letih boljši od Arsenala, Uniteda, Citya, Liverpoola. Zakaj ne? Ja, vsi imajo, ok, United recimo, ampak od teh treh. Glik nose. Ne, od teh treh se misli, da imajo vsi boljšo prihodnost. Ok, zna se zgoditi zdaj, ko bojo pač, če bojo šli iz Liverpoola, te glavni igravci pa to, kako se bojo hiter rebuildali, ampak saj City pa Arsenal. No. Jaz... Pa City po moje gre navzdol počasi, no. Saj... Ne, zdaj pravno zdol, ampak upočasnjujejo vse. Da, da počas. Težko je tudi držati tako konstanto. Ja, sej, Guardiola bo ampak malo lige skoraj da ne vidim. No, da bi... Doro, lige, ampak pravim, ne, kako Ligo Evropa, FA Cup, sigurno. Sam to imaš pa še druge ekipe, ki ne vem. Ja, meni se je to trener kot Postekoglu ni boljši, kot so bili takrat, no, kaj bil? Mourinho. Ne Mourinho, Pochettino, pa Mourinho. Conte. Pa ekipa ni boljša, kaj bila takrat. Ja, mislim, ja. Ne. Ni boljša kaj? Ekipa, kaj si ti nor? Pa ti si nor. Kaj si ti nor? Solanke. Solanke boljši od Kane-a? Ja. Kane. Daj, zapak, ne da. Ne. Čez 3 leta. Cela obramba, Loris, Alderweireld, ja, ampak takrat oni so igrali samo za Kane-a. To so bili res eni najboljših pač branilcev. Zdaj ni, no. Kaj pod Pochettinom, ki je itak največji loser? Pochettino pa pač ne naredi, mislim... Pochettino je naredil, skoraj se, kaj so? Mourinho bi takrat zmagal, Flope. To je ne, so se ga pač trofejo pa se ga odpustili. Lej, jaz mislim, uno bi zmagal. Kako Harry Kane, ne, pač eni niso usvojeni, da zmagajo pokal. Ja. In pač... To je bilo, ker oni so celni način igren za njega. To tudi ni res, pač. Ja, sem... ja. Mislim, a veš, tudi zdaj so imeli Kane sezono... Kane je tako komplit, da tudi lahko podaja. Pa. Kane, da igraš okoli Kane-a, je nekaj res super, zato ker on je res dober igravec, ker ni samo za sam strela. Mislim, a ti kot... Nobena ekipa, ki se more samo na okoli enega... Bazirati, ne more biti. Vse so imeli Sona pa Lukas Mauro, to je kuho. Ja. Kuhu. Ne, mislim, da imajo zdaj dobro generacijo. Samo Solanke, da ti prva špica, sorry, on ni za tak klub.
Kaj? Res ni. Bo ni šans, stari. Pač ja, se imaš nekakšne une od manjših klubov dobre. Ja, fulam, Bormi. 70 milijonov pa v Tottenham. Ampak se po moje, se veš, po moje, da ne bi bil. A je bil konstanten on skozi karjeru? Ne. Zdaj je koliko je dol golo? 18? Ja. No, a misliš, da jih bo ponovil 18 golov v Spursi? 25 plus. Pa kaj si, Dinar? Veš, da kaj? Zato, ker ti strikeri, ko more vse na njega iti, to je problem do našnje igre. On je pa taki, ki igra, on bo igral od Sona, od Koloseovskega, Madisona. In to pač ne rabi biti Solanke, ne vem kaj naredi, da zmagajo. On pač igra od njih, z njimi. Njihove, Kane bi... Na Kane-a. Kane je pač vse šlo na njega. In to pač ni, ne moreš tako konsistentli igrati. Bormofu so se tudi goli razporedili, tada so igrali prek vse Solanke. Ja. Dojte tam je pa goli. To je drugo. No, ne vem, no. On je, ker tam je pač bil on daleč pa. Najboljši, zdaj pa ni ne v napadu, ker imaš Sona. Ja, mislim, zdaj se bojite. Celi pritisk gre doli Solanke na Sona. Je samo moče pa, glih pritisk, to kaj ga delo dobro. Pa zaradi tega pri Liverpoolu bilo flopno. Ja, kaj, da te dva šlo... krijeta je boljše, kot pa da te en. Če bi že koga imel v špici za Tottenham, pol bi vsaj Tonija vzel, če že tako enega od teh strikerjev. Ne, Solanke pa res pa še Tonija. Ne, to ni tudi. Ne, res ne, imam pa izgledal. Stari, 25 golo, definitivno nema. Ne, mislim, težko videl. Če ima penale, ima 7. 20 plus. 20 plus. Ne, ni šans. No, slišali ste 20 plus, zdaj si itak že sezono. To si je najdolj napisal. Zapi, klipaj. Klip, 20 plus. Klip it. Pa 10 asistov. Pa let. Pa kada je pa Kane. Kaj bo zlatno žogo v naslednjih petih letih zmagal? Zlatno žogo. Ne, gre hvala sezone. A Steve United, ali si Tottenham fan? Balo Dor ima Solanke na zve leta. Jaz mislim, da je on hotel Solanke na United. Veš, kaj bi mi Solanke delali? Sponam govoro. Če pa imate dva strikera zdaj. Ko sta shit. Da Solanke je boljši kot Hojlund. Solanke je slabši od Hojlunda, ali kaj? Od Hojlunda je Zirkze, pa bo moj boljši kot Solanke. Več golov ima definitivno. Kdo? Zirkze. Kaj priš za balonje? O, Marija Božja. Mislim, meni se vsi... Ja, pa vse moramo videti, pač. Kaj, to Ben tudi no, ni dober. Ne smeš pozabiti, ja. Kaj se zgodi špicami v United do zadnje čase, pač. Vse jih pokvarja, ne? Torej bomo videli. A ja, Zirkse vam to pravi. Ja, pač. Moramo videti, kaj bo naredil Zirkse. Ja, samo Zirkse ampak... je taki, ko ne rabi servisa, ker pač on je servis. Ja, ja Bologni mogoče. Samo ne, vse je odvisno. Sploh on je 9.5. Ja, samo vse je odvisno od taktike, ne? Ja, ne. Mare, ti se pol... Se pravi, smo verjetno 3-1, ne, ali kako? Je, 100%. Vse bote vidite, klipajte, to vse, no, vse klipajte. Folk, a vi mislite, da bo Tottenham v naslednjih 5 letih končno osvojil lovoriko, ja ali ne, napišite v komentar. Mare, gremo naprej. Tvoja druga trditev je... Ko me bo izgleda. Žal mi. Kako me pogleda. Žal mi, Anže. Arsenal nič lig v naslednjih 5 letih. Torej, da bodo kot naprej botlal, imajo še vedno te gene v sebi in da pač ne bojo zmagali še nobene lige naprej. Zdaj se nekako pač, City je še vedno čist predober, pa na naslednjih 5 letih bo še vedno favoriti, bi jaz rekel, v Premier ligi. Liverpool, zdaj ne veš, pač ali bomo šli, ali nas bo slot naredil dobro, da pač da bomo še naprej dobri in bomo pol, bi znali biti boljši, kot vi. Ali bomo pač mi slabi, sem še vedno imaš City, ki pač nekak je safeguard, da Arsenal ne bo zmagal. Da reš, ali ja, pač, ja, da Arsenal ne bo zmagal. Da reš to moja trditev, bi jaz rekel. Pač Arsenal, meni se zdi, da nikoli nimajo do konca to, kar rabijo, da pač izpelejo do konca. Pa kaj, pa se ste bili dvakrat za borec, ste bili zdaj že prvi in pol... Vi ste bili prvi lani. Je, to sem največ časa, zgodaj mi botlamo. Zdaj. Ampak ste bili tudi vi prvi. To so mi bili prvi, pa smo botlali, lani ste vi bili prvi. Mi smo pa popolnoma botlali. Samo ste botlali proti Evertonu. Pa še proti veliko več. Vi pa ne. Pred lani. E pa to je bilo prvo tekma tam. 0-0. Ja, ja, mi smo izenačili, Everton, mi pa je Everton povozil. Title destroyer. Ne vem, pač zdi se mi... Ne vem. Niso zdaj spet nač tazga pokazali, če posebej iz transferi, da čeprav, bodo... A veš kaj, je res, da po moje, vsaj v naslednjih 5 letih, 100% ne bo City zmagal vse. Ja, ja to je res. Jaz sem skor 100%, da ne, in takrat, ne vem, če je že to sezono, ampak jaz mislim, da je Arsenal
bi rekel, da je po moje ta druga ekipa. Zdaj so drugi. Ampak to je, vse to je problem, ker zdaj ne vemo, kaj bo pač čez dve leti. Rečemo, da zdaj v dveh letih zmagajo City. In pol čez dve leti bodo spet nekak te novi super timi pač v Angliji. A ne? Pač možno, da, a se ja, bo... da se bojo ostali. Ja, pač spet se bo nekak bojo. Ne? Ta ne hitro se na... Se ne veš, pa, mislim, za Liverpoola, ne, se Liverpool je super tim, sam pač ne veš, kaj bo naredil slot iz tega, zato eni pač govorijo, da gre, da gre. Liverpool je super tim. Ja, kaj pa, kaj tim temu ne bi rekel. En gol pokojenec. Ok. Ok, ok, se bomo videli. Bomo videli. Ko se tle dva, na, tle li si vmes Liverpool fan med dvema. Ja, njega sem zdišel, a ne, ko je... Na Arsenalno zmago, glej, bo vse boste videli. Ne, jaz bi rekel, da trenutno je City je tu, mi smo takoj zadi, pa je dolga lukna. Ja, ampak imate... Popa lahko vse začnemo mi govoriti. Ampak kako je dolga lukna, ker se še nismo videli, kako slot igra v ligi, pač. Kako po pri, če gledamo po pre-seasonu, okay. Pač, ajde, pre-season rečemo, da nič ne pove, ampak da zdaj ne vemo, kako igramo s slotom, torej pač smo še vedno mi na istem, kot smo bili lani. Love, let me talk. Govor sem z mikrofon. Da. Zdaj trenutno boš ti rekel, da je slot boljši trener od Klopa. Ni. Ne. No, ste izboljšali kaj ekipo? Ne, kako te isto dobri? Ja, taktik. Ne, glej, torej ne, pač moramo videti, moramo videti. To je slot boljši od Klopa, kaj? Ne, to pa definitivno. Torej, kako bote? Pač moramo videti, glej, moramo videti, kako bomo igrali ekipa, pač kako, sej, ampak še vedno imajo drugačne taktike, drugačni treneri, torej pač, če bo nekako lahko dol skup ekipo, tako da pač drugače igramo, pa naredimo, pač, sej smo dobro igrali zdaj v pre-season, pa, ampak moramo videti, kako bo pač igrali v ligi, ne, kako je pač, ko je realno competitive tekme, ko so. Saj dve leti, jaz mislim, da ima Arsenal dobro šanso zdaj, da je v ligo, ker so tudi ostale ekipe malo v krču, ne? Sam so že zadnje dve leti, pač. A ja, torej, lahko še dve sam leti. Sam City gre res, pa... Ne, mislim, ampak ne gre, ampak ne gre res hiter dol, oni grejo pač... Poča, ja. A veš, zdaj bo imel še eno leto, bodo imel ampak Guardiolo. Enkrat, jaz mislim, da enkrat bo. Mislim, zdaj počas pa je nikom moment. Lej, eno leto bodo imel zihar Guardiolo, za eno leto se še ne ve. Še to, ne, ali kaj? A ja, pač, če, vem, če gre na, po naslednjem letnem, če gre, ajde, pol bi res znov pač Arsenala. Sam pač, ne vem. Iskreno ne vidim jih. Če pač, sploh ne, se mi ne zdi naravno, da vidim v njihovih rokah pokal Premier lige. Ok. Kaj, a ne, ti se strinjaš s tem ali ne? Mislim, ker si prej rekel za Arteta, da bo sekan, ne? Ja, če je sekan, pol mogoče lahko zmagajo, kaj? A ja, mislim, da za Arteta. Ne pač, ne vem, jaz bi rekel, da ne, ker letos po moje ne bojo, pol pa tak že... Moraš gledati, da vsaj nekaj zmagaš in pol bo tak itak od lige bek, fokus malo, pol tudi ne bojo. Pol pa že, ne vem, dve leti pa so že res druge ekipe z boljšimi projekti, kot so Tottenham in United. Ok, Tottenham sploh ne govor. Zdaj pač, zdaj pa sploh ne bojo imal resno. Ja, strinjam se, da ne bojo. Razen če zdaj City relegatan januara, to je drugo. Ti se completely disagree, ne? Ja, pa to je, če lahko vem za moj stavek. Ja, imam pripravljen, moj prediction okay. Je, da City čez pet let več ne bo Champions League ekipa. Tada, zdaj bodo tako počasi pa pali in čez pet let, pa potem nekaj naslednjega dobja ne bo več top 5 ekipa v Angliji, City. To je zanimivo. To pa ne. 115 chargev, Pep bo šel, toti charge, mogoče bo jih 80 lahko oni odvetnik odvrgo, vseh pa ne bo. In ko bodo toti začeli, ko bodo mogli začeli njihovi igralci pay KTM-at, bote hitro videli, da to ni do menega lojaltija do kluba, pa ampak, bo tudi vsi šli. No, ampak veliko je od tega pol odvisa, ne? Od teh čarčev. Okay. To, ne, to ti čarči so sav del. Po moje del tudi tega, da bo Pep šel. Ma, mislim, meni se zdi, da pač vsaj denar je toliko je poveljnik v nogometu, kar pomeni, da pač sej, pa tudi veliki v nogometu glede te korupcije pa to. In oni, se mi zdi, da bojo kar ne bodo bili nič čarđani na koncu koncev in pač, če ne bojo nič čarđani, kaj, se imajo še vidim lasnike, ki imajo pač ta denar njihov lepo, veš koliko, veš koliko denarja imajo in oni bojo samo nadaljevali, to je za njih je pač nekako kot igrca, te City, PSG klubi, pač itak mislim, tam Saudski Arabija, veš, oni samo zapravljajo denar, vidijo enega lepega igravca, o, jaz ga hočem. Je ne, samo kot tak primer, kot recimo klub, ko ima denare za Newcastle, pa dela stvari fair, pa tu niso zdaj najboljša ekipa.
Oni pač na dela stvari fair. Ja, oni so nekak... 115 čaržo, kot je to so možno. Everton ima dva pa prizna pa do te točke im zbira. Ne, res... Ja, samo City je malo večje od Newcastle. Ja. Kot kluba. Lako več porobijo. Mislim, jaz bi zelo rad, da se tvoja napoved resnička nema na City-ja. Ja. Ampak, ne vem, ok, res, če se teh 115 obtožb nekak... Ja, ne raj se jih 115, pa... lahko se jih 15. Ampak, koliko jih bo prizadeli? Koliko je rekel Mane, na koncu imajo dober backing, razen če se bojo umaknel pol. Je lahko dobil, ne vem, eno leto transfer ban, jih prizadane. Oj, oj. Eno leto ni nič. Veš, kakšno ekipo imajo. Glej, če igravci se zavedajo, eno leto, to ni nič. Oni bodo pol lahko naprej, veš, kako je igral. De Bruyne bo šel, Ederson bo šel. De Bruyne ja, se bo itak... Bo šite, pač, ja, Diaz tak... bo šel, Stones bo šel, Rodri bo počasi šel. Kam? Pet let. Šli, bo na cel žen, na tem City odgnilem, no, ja. 115 čarči, bi čakal, da ga bojo nagnali. Sem ti tudi govoriš, kot da pač nima City že zdaj verjetno pripravljeno za vse to te igralce naslednjega. Ja. Tako, De Bruyne ja, bo šel, oni so že leto sotli paketa kupit. Ko je pač, njegov... Ja. Ampak replacement. Recimo, da par totih, rečemo, da se štiri igralci grejo, pa glih tisti dve leti imajo transfer band, pa totih štirih igralcev nam možno domestiti. Kdo bo igral Kema? Oscar Bob? Jo. Ne vem. Ne, Oscar bo pač igral na kril ali nekaj. Samo oni imajo pa toliko kril že zdaj. To je pač timing, kako bo, ne. Mora jih trofi direkt, ono, pa se pa mora lahko jaz sezone. Upam, da vsi te charge pristanejo direkt na, pred njihova vrata in da zaprejo klub. Ker pač to je bilo... Kaj pač se se vidi, nekaj ni v redu, kar delajo. Jaz mislim, da bojo še zmer, ampak močno upam, da se tvoje uresniči. Ti je ne? Ja, zanimiva ideja, no. Jaz bi tudi rad to, ampak ne zaradi tega, ker bi jih čarži toliko. Pač jaz ne bi rad, da... Da je čar... sam zaradi tega, ali kaj? No, sploh ne bi rad, da jih čarži, ne vem, zdaj uničijo kot klub, ker to bi bolj pomenilo, da je cela Premier Liga zadnjih 10 let bila... nelegalna, ali kaj. Mm. To pač, teraj vidim, da imamo neko vele silo v ligi, pa jaz bi tudi rad videl, da jih mi, na primer, pa nekdo drug, da jih fair uniči. A ja, Detron, ne? Ja, to bi jaz rad videl. Ampak ja, za statement... Žal. Upam, da bi, ampak ne verjame. Mislim, da je 5 let premalo. Jaz tudi upam, ampak se ne strinjam s traditvijo. Bi pa res upam, da bodo propadli. Oziroma pač propadli, da padejo res, tako da ni več, da ne rabim več gledati teh lestvic Premier lige, pa da so posod oni sam na prvo mesto. Ok. Vi tudi v komentar napišite, valjda, kaj si vi mislite v tej trditvi Anžeta. Moja naslednja trditev je, meni je zložil, ampak pač moram vključiti tudi realno. Naslednja res ni v realu. Obljubam, da bo Real zmagal vsaj 3 lige prvakov v naslednjih 5 letih. Jaz mislim, da je potencial zelo velik za to. Zato, ker takrat, ko smo mi osvojili, se pravi, un tripit, se mi zdi, da so bile ekipe po Evropi tudi boljše, kot so zdaj. Sploh te Juventusi, Bayerni, Angliška se zdaj ne morem spomniti. Liverpool, valjda. Mm. Kolikor zdaj, naprimer. Iskreno, zadnjih, 3 leta so bili vedno med Cityom pa Realom. Ne? Mm-hmm. Mislim, je bil zmagovalec Real, City, Real. Ne? To leto spet pričakujem, da bo pač med tema dvema kluboma, ne vem. Ampak, kolikor smo že malo menjali v tem podcastu, pač si ti počas, ne vem, se slabša, ne. Težko je, kolikor smo že omenjali, držati to konstanto. Real pa mladi igralci, projekt, mislim, najboljši za desetletje imajo ekipo in mislim, da je res dobra šansa, da... Vsaj 3 zmagamo, ne bi me presenetili, če jih več. Itak je težko vsak let biti najboljši, ampak jaz mislim, da je Real pač tak klub, ki zna ta pritisk dobro obvladati in na koncu tudi premagati in osvojiti vsaj 3 lige prvakov v naslednjih 5 letih. Res velik
mi obeta to obdobje, kaj je zdaj prišlo v špansko prestolnico, v bistvu. Kaj bi mislil te? Jaz bi prej rekel, da nič kot tri. Desto. Nič kot tri. Prej, ja. Danes pa... Ne ve, kaj ene ne dobijo, ali kaj? V naslednjih petih letih. Pa. E kdaj pa, če ne v naslednjih petih letih? Nema, se ti ne zdi, da je ta Mbappé signing tak malo nepotreben. Potreben, zelo. A res? Zato, ker že lani smo mi, pa tudi, do, aha, ne, takrat je bil, ampak lani smo mi zmagali Ligo prvakov brez špice. Ok, ampak... Brez špice. Se zdaj tudi Mbappé tudi, ja, ampak on je igralc, ki Vinicius in Rodrigo, oba dva nista igralca, ki ti bo ta dala na sezono 40 ja. Golov. Mbappé je ta igralca. Ja, Mbappé Haaland sta ta igralca. Mbappé je tudi tip igralca, ki bo vzel žogo od ekipe. On bo pač, on je v PSG-ju si ga videl, da ima cel časovno ampak žogo in jo Carlo mora imeti. Ampak Carlo Ancelotti je, on je tak je trener, da zna to vse. Sam ne moraš videti, ne, sem pač igralci imajo ogromen ego. Pa Vinicius je tudi, vremi, a Vinicius je hotel Mbappé, ja, je. Je, ja, je, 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 on je agent, znaš. Ja, tako se govori vsaj. In to pač, kaj, ja, dobra kemija, ne, dobra kemija je že zdaj v ekipi. In tudi, kakor gledam na treningih, pa to zdaj, ne vem, res, ne bojo se skregali, ni šans. In kak bi pol napado igrali? Po tvoje. Ja, jaz bi igral Vini Mbappé, Rodrigo. Ampak pol pa mogoče počal že Gullerje not. Če se bo... Ampak da je Vini na levem. Menjavata se, tako kot pač miks, ne. Sej ja. Tudi lani je bil kdaj Vinicius v sredini, pa Rodrigo levo, ne, pa ja. Tako me tekmo. Jaz sem mislim, pozabil, da so oni imate... sposobni in tudi Ancelotti jim bo dovolil to, da tako igrajo. Sam imate Bellingama še zelo globok v napadu pač. Da imate Bellingama ja. Tudi zelo globoko v napadu in on se je zelo navadil, se mi zdi, igrati v napadu. Ampak se ti zdi, da... tudi za Anglijo je veliko podelo, tudi v obrambi pa tako. Ja se, ampak se ti zdi, da bo se zdaj se on hodil kar... Po... Ni. Ja, zdaj, ja, sam, zdaj se kaj, bo... da bi take back si? Ja, se mi zdi, ja, da ker zdaj je bil on kar v napadu in se mi zdi, da se mu je tam najbolj pač... Zdaj mu pa ni treba tako tudi... Jaz ne pričakujem, da bom imel taka številka, kot kar lani. To itak, ampak... Ker je nenormalno, ne? In mislim, da tudi bo njemu lažje, da niso taka pričakovanja. Iskreno, lani se je pričakovalo, da bo vsako tekmo zabil, pa ni tak igralec, ki more to delati, veš. Ampak, se ti ne zdi, da mogoče, pol, če gledamo v napadu, da so že malo preveč fluidni, naprimer Mbappé šifta na levo, Vini je na levem. Fluidno ni slabo. Ja, ne, to je ni, ampak ko pa si preveč, pa... Ja, mogoče v ligi, ampak tak, za Ligo prvakov, veš, ko postavijo bunker, pa imaš ti tri igralce, ki bi radi bili na istem položaju, pa vsak bi rad imel žogo na koncu, pa vsak bi rad za sebe dal gol. Mislim, tako se mi zdi, kot da Mbappé je itak top transfer, ne? Ampak ne vem, ste vi to res robili? Da ni to potem, ja, da ne napol pride itak, da Ancelotti to dosti pokrije tega, ampak da ne napol pride do tega, PSG je problema, ko imaš v slačilnici toliko ego. Pa, veš, ko gre nekaj pol na robe, pa... Vem, ampak to niso taki ego ti, kolikor je bilo recimo... No, Mbappé pa Vini sta kar, ne, pa Bellinger. Ja, ampak ni, realno, pa to so še mladi. Jaz mislim, da se vsi vsaj zdaj dober tolerijo. Res ne vidim te težave v njih. Recimo, prej bi rekel, da je bilo takrat Ronaldo, Bale, Benzema, bi bilo več težav, ja. kukor zdaj. Zdaj so pač... Se okay, verjetno je bilo, recimo, je on mišlo, top ne. Zdaj, pa tudi. Ja. Recimo, da, ampak recimo, da bo vsi rastali še skup. Ne vem. Jaz mislim, da bo... A potem, da Mbappé, torej, transfera v neki long term forward. Bolj... A centralno? Ja, centralno. Ali se bo ta cel čas pač ona dva menjala? Ja. Ne vem, kukor ima bo, ne vem, odvisno, kako bo zahtevil tudi Ancelotti, ampak... Ja. Mislim, za ligo je to super, ne, ampak se mi zdi, da ko pa si ti v ligi prvako, pa ti bolj nekak koristi, neka ona močna struktura. Ja, obrambno se mi zdi. No, sem kako pa misliš tudi, da bo Ancelotti ostal dolg? Ja, ne, se, jaz, ja, ne vem, jaz upam, da... Pač, če bo šlo mu vsako sezono, itak bi skos, ampak je že star, tako da ne vem.
Enkrat se bo mogel, ampak upam, da nek malo. No. Računam tudi zaradi tega, da bomo še naprej zmagovali te lige prvako. No. Mislim, da imamo dober projekt. No. Ti, a ti nasprotuješ temu? Ali? Ej, fanti, ste lahko samo malo tiši? Prosim. Ja, kot tri lige prvako jaz definitivno ne rekel. Okay. Rekel bi mogoče eno. Eno zdaj, pa eno čez pet let, ko se to mogoče malo razvije. Ker Real je vseeno tako veliki klub, da bo se enkrat spet, definitivno na srednjih petih letih, zmago bo Ligo prvakov. Tri ne, nula, tudi ne, tako rekel lahko. Sam tudi. En ali pa dva. Ampak, ja, od sprej imate All-Star ekipo, ampak imajo, to je PSG, pa ni naredil nič. No, v obrambi pa, meni se zdi, da še lahko izboljša malo obramba, pa čo, meni niti malo ni všeč, Kamavinga meni všeč, midfield mi ni nekaj. Kamavinga. Kamavinga pa čo, meni isto meni overrated. Kamavinga ti ni dobar. Ne. Overrated sva bodva. So trebali ta ekipa, ko lahko na srne to spet gre pa kupi njega midfieldera, ko dober, ne. Pa Trenta za rightbacka na mesto Carvajala. No, ja. Po pa spet to taka napadalna ekipa, da meni zveva manjka neki taki elitni, ja, se nam je vedno neki, ne vem, ampak zdi se mi, a veš, mi smo tudi na meni pričakov, da bomo takrat tripita, realno. Mislim, jaz vem, da je bil tako pred sezono, vsaj na stavnicah, je bil skozi City, je bil že dolg časa favorit, ne, za Ligo Prvakov. Zdaj se je končno zmagal, ampak jaz mislim, da takrat niso pričakovali, pa je, so bile kakovostnejše ekipe, kakor je zdaj. Ne vem, jaz mislim, da je dobra priložnost, tako. Bomo pa videli, le. Bomo se dobili čez pet let, bomo videli, kao. Mislim, čez pet let bomo itak naš podcast, ne vem, že bomo relocatali v kakšno palačo ali kaj. Ok, a ne, gremo naprej. Moj zadnji take je, da bo United zmagal Ligo in Ligo prvako. To pa je samo blasfemi. Ja, res. Prej bi rekel. To pa še sam ne. Prej rečem, da Arsenal. To pa še sam samo pač tako rekel. Ja, lahko. No, ne. No, pa je zakaj? Obrazlož. To je zdaj nova era. S Ten Hagom. Ten Hag vas bo vozil do Lige. S Ten Hagom in Rudom in novim vodstvom. Ja. Bote... V roku pet let, ja. Prvo, veš kaj, da Ligo Prvakov osvojiš, moraš igrati v Ligi Prvakov, ne? Je že minus eno leto. To je od naslednje sezone. Imate samo še 4 leta. To je, da veš, tudi X, ne? Ne vem, mislim. A veš, a bi počakal, ne vem, da vidiš, če se bote kvalificirali, kaj? Ne. Če bi rekel mogoče, da se bote enkrat kvalificirali, bi se strinjil, ja. Verjetno se boš, ne. Ampak ko svi, pa ne vem, če. Ne vem, mislim. Tako. Ne, ni šance. Sigurno, jaz sem videl signal. Je že daleč. Kaj, kje si videl? Signale sem videl. Kje si videl signale? Preveč signalov je, da bi jih ignoriral. Ok, in kaj so te signali? Izjemno trenerstvo. Iz produkcije se že smeje. Mlada ekipa. Ne more iti nič narobe. Mlada ekipa. Ja. Ne, mislim... Mi imamo mlado ekipo, ja. Kazemiro. Pa ne bo naslednje leto tu. Mislim, tako, kaj, Show, Kazemiro, Rashford je verjetno bi... No, se to bi potem rekel, Bruno. Da to gre v roku par let. Ok, ampak... Tudi če je mlada ekipa, to ne pomeni, da je dobra. Tako, Ja, je, ker je... Ni dobra ekipa. Ja, mladi pa slabi se. Pa če res ni. Veš najboljši igravci, pa če ni več mlad. Bruno Fernandes. Ja. In to je to. Pa Bruno ima še 5 let prima. Kako je star on zdaj? 5 prima. 28. Ja, pač sej ni zdaj. Zdaj je prim, pač starost prima je, ampak pravim res drugega igravca, ki pač v vaši ekipi res ne vidim. Ja, zakaj pa ne bi? Ja, glej, v petih letih jaz prej rečem, da oni zmagajo pet lig. Mislim, če si v prejšnjih petih letih niste zmagali, pa ste imeli... Pa se v prejšnjih nismo nič od tega imeli. Pa vi ste imeli... Imeli ste ful boljšo ekipo. 10 let? Kdaj ste vi na zadnji Ligo Prvakov zmagali? 2008. In kaj v teh petih letih toliko boljš, kakor bi bilo, ne vem, 2011, kaj ste bili v finalu, ali pa... Upanje. Novo vodstvo. Ne, upanje. Kako upanje? Pa vidim ostale ekipe, ki grejo navzdol. Ne moreš da ti reči za Arsenal, ker Arsenal je že na svojem piku skoraj. Pa je to za njih.
Ja, okay, to ampak... ni naš pik. Ne. To so začetek. Ja, jaz lahko naredim prediction, ker pač vidiš, da pet let ni začetek, zdaj se kle moramo umiriti, ampak tudi pač Ten Hag res ni the man for the job. Volo da je. Prvo sek, da coach pol pa pač lahko govorimo... No, pa se tu, če Rud, nekomu... če Rud pol nadaljuje, to nija veze. Kaj? Rud pa je, kaj? Ko pa je z Rudom naredil? Z Ecolady, kak je mi? Kak je pa Marteta? City mi je dominiral kot assistant coach. Assistant coach. Glej, to ne moraš prepisvati njemu kot trenerju, pač. Glej, vse en... On je bil zraven enega najboljših trenerjev vseh časov. Zdaj, če boš prepisval Arteti kot... No, kaj še lahko Ten Hag nari? Zdaj kupo vse, kaj. Ne, ne, Ten Haga sploh ne bom jaz noč zagovarjal, zato ko pač on, kar je rekel, je res blasfemi, ampak... Kaj? Kaj še lahko nari? Boljšega Ten Hag, res ne vem. Kaj? Da leto spet, da bo te leto spet... izven to. Če že zelo nismo začeli. Ja, pa če bote, kaj bo še kupo novega? Pač, on je vsak let... Mislim, s tem rebuildom. Vsak let zapravi več kot 100 milijonov in pač vsak več let se mi zdi, da se slabši. Ja, kar lahko. To, da k vam noče priti, to zdaj ne moraš reči, da vi ne zapravite. Mi imamo dnar, mi imamo pul. Preplačate jih in pač... In zdaj delamo temelje, ne? Naprimer, če smo zdaj... Da nam zdaj dobro gre, da dober temelj postaviš z United poolom, pa neomejenim narom. Temelje gradite že, veš koliko časa. Ja. Katere? Je... Dve leti. In ligo. Adio, da ja ne vem, jaz bi tudi čas dala. Pač, meni se zdi noro, koliko vi denarja zapravite vsako leto in pol daš primerjavo med Liverpoolom pa Unitedom vsako leto, ki igramo skup. Govoriš. In pač je vedno... Je naša ekipa tako ponavada 8 proti 3 proti vam. Zato, ti vaš, govoriš o zapravljanju prejšnjega režima. Jaz glih pravim zato, ker imamo zdaj novega. Prejšen? Pa sej, je, koliko je že trener prva štajta? 3 leta? Res, ja, pač... Glede na to, kaj so dozaj naredili. Ja, vse dozaj. Ne, okay, ampak... Drgač, delikt... Mislim, da so dozaj letos... So si... Mislim, snemamo podcast in kar najbolj nerealne stvari se dogajajo. Upam, da nas normalno slište. Koliko cajta Ten Hag že prvo? 3 leta zdaj. Pak jaz pravim o režimu, ki je tu od januara. To, ki okay, zaupaš, ampak tudi da... Nač, ja, ja, to lahko zdaj za vsakega, vsakeč, ko dobiš noga pač lasnika, a ne? A jim življenjem rečeš, sem ja. Pač, bi rekel, zdaj ja. Sem pa v strelu, če... Ja, ja. No, pač on je tako, ko... Zdaj na lajbo, če ste A veš, kaj on dela? Točno tako, kaj ime njihovim lastnikom, a ne? On sam glej za ta nov režim, pač. Ok, shit. To je bilo pa tak shit. To izrejš. Ne. Čist vera več, model, ne, ta... Sem to pač, kako lahko ti po koliko, 5 mesecih zaupaš to, koliko... Ja, vi trajekte. Čeprav jaz bom pravi, pa ti se govoriš, kot da smo mi zdaj kar neke random debile podpisali. Mi smo podpisali... direktora iz največjih klubov iz lige. Ma vi ste takrat popisali tudi Pogbaja, Ibrahimoviča, Di Marijo enkrat. Vi, če bi Mesija podpisali, zdaj nekaj delamo lahko. Kontra od tega. Zdaj ni več oni big name, a je to shit boljš? Profil, kupit kar nekoga. A je to boljš? Ja, po moje ja. Ne. Stara, še sam ne veš pač, a veš. To je samo ukipanje lahko. Če pa vidiš zdaj 10 let, no, se... praviš, to smo zadelali 10 let, pa smo shit bili, zdaj pa te greš delati to, kar bi mogo delati, to, kar vsi veliki klubi, kot so City, Arsenal, Bayern, vsi to delajo, zdaj pa te kao isto drek. Sam vi ste malo bolj podobni Chelsea, da delate to, kar Chelsea dela, kar pa pač drugi te večji klubi. Kaj pa vid pač te mlajše igralce, ki so dost v redu, ampak jih sam kupite, pač ni važen, koliko denarja date, sam vržete ta denar. Pač. In koga smo kupili, ki je preplačan? Ne, da pomisli, Højlund. Højlund, koliko ste dali za njega? Ampak Højlund je spet iz prejšnjega režima. Sam, a veš, ampak je... dobro, zdaj ne moreš pa ta režim 5 mesecev. Ja, no, ampak to je celi ampak... moj point. Da bo ta režim to hitro obrnil, ladjo. Ja. Pa jim ni uspel 10 let prej, pa ste imeli enega najboljših trenerjev vseh časov. Koga? Mourinho. Maj boljšega trenera vse časa. Tako, ne, za enega veliki. Izmed. Okej. Okay. Se pravi, okay, mislim, lepo, da si toliko optimističen, sej vedno je... Mislim, ja, se lahko se zgodi kar koli. Najboljši biti v življenju optimi... Ja, itak. Se pravi,
kdo se strinja s tem? Noben, ne. Gremo kar naprej do Mareta. Mene je strah povedati mojega zadnjega, ker pač bo bilo isto. Zajme je flamal. Da se isto vem. Reče, za še manj dokazi, za še manj signali. Ok, pač. Za enka upokojenci. Ne, ker pač, če smo iskreni, smo še vedno nabušili. Moja napoved je, da bomo zmagali dve ligi prvakov. Glej, mene je naša ekipa kar všeč. To, da nismo podpisali novega novega. Van Dijk pa tu grejo stran. Ja. Van Dijk bo še lahko ostal par let. Salah maksimalno eno, to se strinjam. Ampak vse imamo pač dosti v redu igravče, če se Nunes nekako zres ne, pač smo lahko v redu. Ampak to je velik če. Liga prvaka od Nunes. To je velik če. Ja, pa, ampak vse Nunes ni bil slab lani, ne, pač, koliko je imel, 28 golov pa asistenc v sezoni. To je drugo največ v ekipi. Koliko pa bih mogo imeti? Ha? Ja, pa bih mogo imeti? Ajde, se to je tudi res. Če bo Nunes zadev pol manj štang, bomo mi prvaki. To ni vprašanje. To je res, ja. To pa itak, ono bi... Pač, ne glej, vem, se tako, to je tako, mislim, a ne, pač, se ne vemo. Je... Čist premejhen cajt je, da bi lahko ocenil, sem se mi zdi pač, da bi lahko... Da kr... Sem ti zdaj je nov trener, ti spoh še ne poznaš. Sej. A veš, kako boš lahko rekel? Težko je pač. Takoj. Ampak to je zelo težko glede takih pač predictionov. Sej tudi, za ne vem, se mi zdi... Sej, zato možda take rizno. Se mi zdi, da tudi za Real Madrid, a ne, pač je težko. Kako? Glede... Ja, ja, zato, ne, ker ni, pač zaradi zdaj... Tega, ker... Pač... Ker je trener že in ples. Z Realom Madridom primerjal, okay? Ja, in to da, se smo bili že trikrat v finalu z njimi v zadnjih petih letih. In kaj je bilo? Ja. Ne, ni, enkrat pač ni isto, zato ker vi zdaj začenjate, a veš, tako. Se je res, se starajo, ampak jaz verjamem v našega Boldija, mislim, da smo zbrali ta pravga. V Hank Schraderja iz Breaking Bad. Glej, boste videli. Na podlagi česa. Ne vem. Pre-seasona. Pre-seasona, točno tako. No, mislim, da se v mene strinja. Ide, da se ne, to verjamem. Bomo videli, mogoče nas bo pa Mario vse tiši. Jaz verjamem v to in pač kot navijač sem mogel nekaj vključiti, no, super, od Liverpoola. Se prav, tako kaj ne. Sam pol bi ti mogel mene podpirati prej moje. Ne moram te podpirati, ne, se moram te zdisati, kot boš ti mene zdisil, tako kot bi Anže mene ker zdisil, do, pa tako kot sem jaz njega. Ker ni dost prostora v petih letih, da si tako zdelite Lige prvakov. Ja, se, Mija, gled, ti si rekel za tri Lige prvakov, sem rekel dve, čeprav pola ja ne, se že malo preveč, eno preveč se je uguzil, torej. Mislim, za ne, ja vsi vedno. Gremo naprej. Dalje. Jaz sem še povejo, vse tri. Ti si. A je, ne, no, ja. Ravno za klub, ne, povej še enkrat. Da? Še enkrat, da bo Arteta čez pet pa let poglej zapustil. V kamero, dobro, poglej, da, ker to se bo klipnalo na TikToku. Arteta bo čez pet let zapustil Arsenal z boljšim legacyjem kot Jurgen Klopp. Kaj, Premier League legacy? Ali naslov? Nasplošno. Omar, ja. Kaj te ima klub v devetih letih, ima eno ligo pa en UCL. Ej, on je v letošnji sezoni... V letošnji sezoni je imel boljši legacy klub, kot pa Arteta ima v zadnjih petih letih. Koliko je imel letos boljši legacy? Kaj pa ima Arteta? Tudi Carabao Cup vi špilate, mi nemamo špilati. Ne, ampak kaj ima pa Arteta tako in tako v zadnjih petih letih? Tako smo mi zdaj Ligo prvako rekli, mi nemamo špilati. Ja, okej, čez pet let, ampak ne moreš primerjati svoj Arteta pa Klopa. Klop je pač res... Ne, pač vi se sploh ne boste približali finalu Lige. Pač, Klop je najbolj overrated pač, trener. Vi se sploh ne boste približali Ligi prvakov finala. Pač, ne, pač, res. Vi, ampak, pač, vi se sploh ne boste mogli približati Ligi prvakov v finalu. Pač, kaj, glej, ajde, mogoče vam rata eno ligo zmagati. Ajde, ampak, svaka čas, okay. Izenačite nas v ligah. Ampak... Glej, hoj še imamo za izenačiti, eno ligo prvako pa smo izenačili s Klopom. Eno ligo prvako, kot da ste jo že kadarkoli v svojemu lajfu. Zdaj jo bomo, zdaj bomo. To lahko kadarkoli rečeš. Pet let je že imel Arteta cajta, pa kaj je naredil? Klopo legacy se več ne ospremenil, Klopo legacy se več ne ospremenil. Dej, prosim, deno, dve leti je zapored zdaj že bil na drugem mestu, pa pač ni mogel narediti to, kar bi mogel narediti. Bil je, koliko je bil, več kot pol sezona je bil na prvem mestu, pa vse pa posrov. Glej, pač ne moreš ga primerati s Klopom, ker kaj je Klop. Ne, kaj ne. Ti, če, kaj je, tu, je če to na, naša epizoda je, no? Kdo je spet vdrsel? Ne, ne, spet vdrsel. Kdo, kdo si ti? Kdo je ta čokle? Kdo je to?
92 pik, za eno piko nismo osvojili. 97 pik sezona, en poraz in še to proti Cityju, ki je potem osvojil 98 pik. V isti sezoni, osvojili Ligo prvakov, izločili Barcelono in Bayern, okay, ja, in osvojili Ligo z 99 pikami. Arteta ne bo nikoli blizu, lahko čisti Klopova jajca. Hvala lepa. Ima vsrano, okay, okay. Lahko ima pik, ko hoče, še vedno ima eno. Klop ima vsrano jajca, konfirm. Če, to je pol, kada bi rekel, a ne? Govoril. Kaj ima veze, kako ima pik, zgubo si, tako vi nam govorite. Pa lahko ti rečeš za Antonija, da je isti, ka Neymar, zato ker je Antoniji dal nič zlatih žolt, kako Neymar. To je ful dober tek, drugače. Jaz se strinjam. Bova grejo taki ekstrem na glavi. A veš, Dejan je dobro razložil, ne, le koliko smo imeli pik. Če gledaš na pike, vi niste spoh blizu. Vi spoh se ne morate približati, pač. 92, mi pa 89, fuck, to pa nemogoče. Ja, se, ne boste. To je ena tekma. Pa nikoli, glej, vremi, Arteta ni niti blizu Klopa. Pač ni na redu. Ni nič kaj boljši od Arteta, tudi eno ligo ima več, pa eno ligo prvako. To je že desetkrat povejo. Drugo, Klop je prišel, pa je dobil vse, kaj se je zmislil. V tem pa ni drugačen kot Pep. Koga ni dobil? E, ampak mi kaj to delamo live v džungli. Z opicami. Mislim, kar... Alak, prosim, občinstvo, bomo imeli tudi kakšen live, da bote valjda še vi lahko prišli gledati. Pa se tako drete od zadju tem tekom. Ampak gremo nazaj. Ti kot legacy misliš, da bo osvojil kaj več lik in lik prvakov kot Klop? Ja. Ampak Klopova legacy je, jaz tako vsaj mislim, da večja kot same trofeje. Veš, kaj hočem reči? Ja, Liverpool ima močen fanbase, pa zato je njihov fanbase no nikoli priznal tega, da je boljši od Klopa. To je prvi problem, drugi problem, pa je tako, kot sem rekel. Ni boljši Pepa v tem, pravi Pep zapravil, Klopa ne, ali kaj? Kolikega igralca Klop ni dobil? Van Dijka si je zmislil, imaš Van Dijka. Sadio Mane, zami ga iz Southamptona. Jaz sem le kaj naredil iz njih. Fabinho, zami Fabinho ta. Ampak tako, igralci ne bi prišli, verjetno, v Liverpool, če ne bi videli te vizije oziroma teh temeljev, ki jih je... Se napravim, da je slab trener. On je prišel tja, Liverpool ni bil dober, ne, takrat. Se vem. Slab to je ni bil. Ja, Liverpool je bil kar slab. So bili kar tako... Ja, medijo. Aj Balotelli je bil prva špica, ki je prišel. Mislim, da Andy Carroll, če se ne motam. Ne vem, mislim tako, rebuildu je Liverpool, bili so dosta unlucky, pač... Nimaš kaj, pač, tako je, to je športa, ne. Kot trofejno, če ga, ja, ampak kot legacy, ne vem, Klop je pustil malo večji pečat, kot sam do zdaj. Na trofeje. Ja, do zdaj lahko primeriš, čez pet no, let. No, in kdaj bi ti priznal, Mare, da je pustil večji pečat? Da bi, kaj bi mogel narediti? Pet let ni dovolj, da doseže ne, to. Ne, je, mislim, če zmagamo vsake pet let. Vsako leto zmagamo vse, kaj. Pa je, to je to, ampak. No, tako, ja. Kaj misliš, kaj bi se rabilo zgoditi, da bi ti rekel, ok, zdaj pa je pustil večji pečat? Pa če naslednjih pet let bi se tak mogel vsakeč boriti za pač ligo, okay. Mogel bi osvojiti vsaj dve ligi, biti trikrat v finalu Lige prvakov, to zihar, pa rečemo, ajde, da enkrat vsaj osvojijo Ligo prvakov, da proba izenačiti. Torej v petih letih dve ligi pa ena Liga prvakov. Ja, pa da morate biti vsakeč v borbi za ligo, pač tako kot ste zdaj bili. Tako smo zdaj tudi bili. Ja. Ja, sam to ni ima več pliva. Evo, čakaj, bomo samo. Gospod, pridite sem gor. Gospod. Kaj, gospod? Gospod. Zdaj, evo, še zate vprašanje. Kaj bi mogel narediti, pricam, da boš povedal, kaj bi mogel narediti Arteta? Kaj bi mogel narediti Arteta, da bi pustil večji legacy kot Klop v naslednjih petih letih? Kot trener v zgodovini? Ne, kot v petih letih, da pusti večji legacy. Kot v Arsenal, kakor Klop preliva. To si mislim, ne? Ja. Tri lige in pa eno ligo prvakov. Ok. Se ti zdi to fair ali... Torej mora zmagati Arteta trikrat toliko lik, ko pa Klop, da bo se način nego legacy. Trikrat toliko. Ja, ker ne bo se imel competition. Koma competition, veze, liga je liga. Velo competition, proti komu ti igraš? Mi igramo zdaj proti Cityju isto, kaj? Torej, ko ste rekel, da je 15, 15, 16 liga, ist ekvivalenta težnosti lige, ki smo mi osvojili z
To je malo zdaj Rory football take, ampak gorejo, da so ga bičali. On je Rory Arsenal fan, imel isti take, pa so ga na internetu flamali, tak da... Ampak okej. Okay. Liga pa, če imaš tekmovanje, kako imaš. Ne, mislim, da vse in... Moraš gledati, kdo ti je nasprotnik, a ne, iskreno. Mislim, ima ful vpliva, a ne. Če imaš ti kot nasprotnika ekipo, ki je, ne vem, da ti bo, a veš, vsak drug teden puščala pike, pa tako, kolikor če imaš pa nasprotnika, ki od januarja do maja ne kiksa, a veš, to je velika razlika. Čez 50 leta dobe ne vprašal, koga pa Arsenal imel za nasprotnika, ko je zmagal? Ja, vse to je res, da si zapomniš tam zmagovalce, ja, ampak... Vsaj trenutno, ne vem, jaz mislim, da... Sej sem, ko se pa trenerjev spominjaš, se bo spominjal pa pač, kaj so naredili, ne pa sam, kaj imajo. Sej, bolj bi... Kaj so naredil? Zmago Ligo. kaj so naredil? Ne, kaj je naredil? Liverpool je pač nazaj vrnul v svoj nekak prime pač. Tle se je kar zagrel, tako da... napišite v komentarje, kaj vi mislite, a bo Arteta pustil večji legacy na Premier Ligo, kot je Jurgen Klopp. Mare se ne strinja. Bomo videli, moramo veliko spet z Arsenalom. Gremo še, mislim, bom še jaz povedal, še moj zadnji take, ki se ne navezuje sploh na klub, ampak se navezuje. Jaz mislim, da v naslednjih 5 letih se bo v Ligi prvakov podrl rekord Ronalda za največ golov v eni sezoni. Se pravi, takrat jih je dal CR17, ne? 2014. Jaz mislim, da ga zdaj lahko preseže ta Haaland MP, ne vem kako je z ostalimi, ampak glavno je zato, ker se igra itak več tekem. Ne? Oni imajo na sezono bojo imeli zdaj kaj? 8 tekem v grupi, prej so jih imeli 6, ne? Pa pol še če pridejo do finala še dodatnih 6-7. Od 9. do 24. igra play-offe, da je to prej. No, če se slučajno še kaj, to zgodi, ja. Za te dobre klube ne bomo šteli play-offe. Ja. Za te vrhunjske. Razen, če bo kakšen, ne vem... Haller, ja, ali se hote reči. Za, ne vem, kjer klub bi, za ja. Borussijo, kaj je. Ja, takrat je za Borussijo. Ne, ampak... Ne, Ajax je bil takrat. Ajax. Ne, ampak jaz mislim, da ja, glih to, glavno je, pač dve tekmi več, že takrat so bili, je bil, ne vem, Benz, vse je težko, ampak vse so bili blizu. So bili blizu, mislim pa, da največje šanse bi tle dal... biti le do Mbappeja, ne vem. Jaz tako, en tak za razmisliti hot take, mislim hot take v naslednjih 5 letih, da se zna to zgoditi. Zaradi števila teka. Ne vem, kaj vi mislite? Je to sploh faktor ali ne? Kaj, več tekem? Ja. Ja, sigurno je faktor, ampak... A je kakšen igravc, kaj bi lahko? To glih zdaj razmišljam, pa za enkrat bi rekel ne. Da... Tu bi rekel Al Haaland ali Mbappé, ampak mislim, da noben od njiju ne bi mogel. Sploh zdaj, ko Mbappé pa si tako mogel z Vinjem deliti. Haaland pa ne vem, po moje Haaland ne more toliko. Mislim, njemu je tudi, imamo ve, da Ronaldo je tudi dosti krat igral na gol. Ne? Mislim, on je vedel, da ima to in je... Haaland ni tako, njemu je vseeno. On po moje ne bi niti lovil nekih takih rekordov. Po moje. Ok. Mare? Jaz mislim, da se bo podrl. 15 tekem, pa pač pa rečemo 18 golov, to ni. Zdaj za enega vrhunskega pač strajkerja ni to neki. Da pač lahko zadane, sam pač mora imeti res vrhunsko kampanjo. A ne? Rečemo, da bi bil prime Benzema takrat, UCL Benzema, bi mislim, da kar lahko to podrl. Ja, po moje se pa ne podrlo. Ker tudi, kak je s teme več tekem, se tudi treneri pa klubi se bunijo, da ni to vzdržno za igralce, pa bojo tudi bolj restali. Ja. Mislim, da bo v tem, ko recimo Real, če prvih 6 tekem zmaga. Jaz sem sploh lik za seeding, realno, mislim, to bomo imeli še debatno, ampak vseeno verjetno hočeš biti prvi seed ali kako? Po mojem bo to malo kalkulacije, pa tudi, če Mbappé naigra, mislim, da lahko Real na easy zmaga neke nasprotnike, pa bo ga rajši, ne vem, v Ligi prvako dobi, kaj ta, zem, četrto iz italijanske lige ekipo, pa bo mora rajši resto proti njim, ko pa če ima v Ligi potem Real Barco ali pa Atletico ali pa Bilbao. Mogoče, ja, se je lahko... Ne morajo vseh tekem odigrati, ne.
če ti igral nedelja, sreda, potem spet nedelja. Mogoče res. Treba je enkrat jih restati, kako se bo odločili. Tu je kakvi žreb dobiš, no. Ja, zdaj še jaz sam sebi ne verjamem, to se ne zgolj vse nima, ampak imajo pa večjo šanso, ker tako upam, da ne bojo kdaj naši otroci nam to govorili, da so bili naši igravci v Bameri. Ampak, sam, ki bojo pogledali številke, ampak realno imajo res dosti več tekam na sezono. No. Ampak za zdaj še realno noben ni uspel pač prijeti do neke cifre. Tudi na koncu sezone vseh kompetičnih, čez 50, redko vidimo. Tako da bomo videli. Kaj se bo zgodil, kam bo šel fuzbal naprej nazaj. Če se bo resničil naši tejki, čez 5 let smo tle dobili, pa pogovorili spet, pa videli, koliko lig prvakov je United osvojil, oziroma koliko so bili kvalificirani. Tako da ja, upam, da ste uživali v epizodi, kolikor smo mi uživali med snevanjem. Seveda se obračujem za kakšna prekinjanja, pa pa umešavanja. Probamo res, da se ne dogaja toliko nam, ampak smo pač res v takem območju, da ljudje zahajajo not, pa vsi imajo radi nogomet in pol radi debatirajo tudi z nami. Upam, da ste se vi imeli fajn, ne vem, med epizodo. A ne, Anže, Mare. Tale Arteta me je kar razjezil. A si bil tako, si stisnil besti, pa si rekel... Probam biti sam tih pomirjen do konca epizode. Ok. A ne, ti je bilo v redu? Ja, super. Si zadovoljen s tejki? Ja. Kakšni malo slabši, kakšni malo boljši? Super so bili. Anže? Super. Dobra debata. Ja, vi seveda dejte nam feedback, če vam je bilo všeč ta epizoda, mogoče novi predlogi, kaj lahko izboljšamo. Tudi vaše tejke za naslednjih 5 ali pa lahko tudi za več let, kolikor hočete, date napoved, bomo seveda probali vsem odgovoriti. In ja, hvala vam za vso podporo. Lahko noč, Slovenija.